zdaj smo vsi, ne? A lahko? Ok, ja, nič, pozdravljeni vsi, ki ste kljub tem pandemskim razmeram se udeležili mojega inauguracijskega predavanja in zahvaljujem se vam, da spoštujete to mojo eksplicitno željo, da imate celo predavanje gor maske. Jaz se moram žal dati dole zaradi tega, ker nas snemajo. Torej, kot sem rekel, je to moje inauguracijsko predavanje pred nastopom v rehabilitacijo za rednega profesorja in ta merila za volitev naziv omogočajo, da kot pedagog, ki se habilitiram iz umetniškega področja, na tem slavnostnem predavanju predstavim svoje umetniško delo. Jaz sem se odločil, da ne bom predstavil samo moje umetniško delo, ampak predvsem teme, ki me zanimajo in pa teme, ki jih predavam na predavanjih, na predmetih, katerih nosilec sem. Torej, zdi se mi, da kot pedagog na fakulteti za arhitekturo se mi zdi prav, da če nastopam ali pa če bom nastopil na mesto rednega profesorja, je nekako pravilno, da vam oziroma šoli oziroma vam, spoštovanim kolegom, pedagogom pokažem, kaj pravzaprav predavam, zakaj sem na tej šoli, kaj je moj mogoče doprinos tej šoli in pa seveda, kaj so teme predmetov, katerih nosilec sem. Seveda pa so to tudi teme, ki tudi mene osebno zanimajo. To so teme, ki predstavljajo mogoče del mojega strokovnega stališča, neko interesno polje, ki pa seveda se odraža tudi v mojem umetniškem delu. Sem namreč en tistih na tej šoli, ki nas ni malo, ki zagovarja prepričanje, da lahko arhitekturno projektiranje uči samo, praviloma uči samo nekdo, ki ima tudi lastno projektantsko izkušnjo. In z leti sem v resnici spoznal, da gre pri tej kombinaciji učenja in lastne umetniške ali pa strokovne prakse za nek progresivn proces, kjer se ti pravzaprav izpopolnjuješ v praksi zato, da lahko uspešno to znanje naprej prenašaš mladim, hkrati pa ta nenehen kontakt z mladimi in kreativnimi umi plemeniti tvojo lastno prakso, ki postaja s tem seveda vedno boljša in tako postaja tudi vedno boljše tvoje poučevanje in tako se pravzaprav ta krog vrti naprej. Seveda zgleda na prvi pogled to, ta kombinacija učenja in strokovne prakse, nekaj neločljivega, nekaj, kar poteka v enem zelo tesnem razmerju, nekem sodelovanju. In to je do določene mere tudi res, namreč nemogoče je učiti nekaj, še posebej, če gre to za neke umetniške vsebine, v kar pravzaprav osebno ne verjameš. Pravzaprav to, kar predavaš, mora biti tudi tvoja osebno prepričanje, mora biti tvoja strokovna drža in to je tisto, kar lahko tudi uspešno predajaš naprej. Se pa seveda tukaj skriva tudi ta največja past, v katero se lahko marsikdaj ujamemo, to je ta past našega pedagoškega dela. Namreč poslanstvo nekega pedagoga, še v posebej v stroki, v naši stroki, ni ustvarjanje nekih sledilcev, ne, nekih podnarekovaji seveda vernikov, ki bodo zvesto sledili temu, kar jih nauči učitelj. Poslanstvo nekega arhitekturnega pedagoga bi moralo biti ravno obratno, moralo bi biti usmerjeno v to, da ustvarja intelektualce, neke razgledane in predvsem samostojne ljudi, bodoče strokovnjake, ki bodo predvsem znali misliti za svojo lastno glavo, bodo znali na nek način opazovati svet okoli sebe, bili do njega kritični in si v njem ustvarili neko lastno mnenje in seveda bodo znali glede na ugotovljeno na ta svet tudi odreagirati. In to je, jaz mislim, da je osnovna vrlina nekega dobrega pedagoga.
In seveda pomembno je že, kako zastavimo neko nalogo, ali je ta zastavljena zaprto, ukvirjeno, togo, ali pa namesto tega raja osvetlimo nek problem, neko temo, oziroma ta problem celo razvijamo v začetni fazi skupaj s študenti in tako naloga sama počasi raste z delom v glavah študentov. Torej, ni nujno, da študenti takoj na začetku dobijo program in lokacijo, tako ko je to nekako klasično si predstavljamo in vse, kar morajo narediti neko arhitekturo, ki bo odgovarjala temu programu in lokaciji. Jaz mislim, da je domet naše stroke mnogo širši. In zato že nekaj let študentom na začetku, predvsem v okviru seminarja, katerega vodim, predstavimo samo problem, predstavimo neko dilemo, neko problematiko, neko, če se le da, aktualno temo, s katero bi se tisto leto ukvarjali in potem morajo skozi neke uvodne raziskave, neke okrogle mize, delavnice, sami pravzaprav odgovoriti na vprašanje, kaj naloga od njih res zahteva, oziroma kaj naloga sploh je, kje graditi, kaj graditi in ali sploh graditi. Tako da študente na začetku vodim v eni smeri, da skušajo razmišljati čim širše, tudi izven ali pa predvsem izven strogo naše stroke, mogoče bi lahko celo temu rekel, da naj razmišljajo abstraktno in to razmišljanje predstavijo, če se le da, preko medijev, ki niso strogo arhitekturni, kot na primer tale kratki film, ki ga gledate na platnu ali pa nekega performansa, ki je bil osnova za tele veliko formatne fotografije, ki so bile lani razstavljene po šoli. Namreč v okviru teme stanovanje na prepihu so ta skupina študentov razmišljala, kje ali res potrebuje mlad človek vse neke vsebine ali pa dele stanovanja, ki jih mi klasično poznamo v vsake bivalni enoti, pomeni, ali res potrebuje kuhinjo, če se vendar cel čas hrani v nekih menzah, ali res potrebuje dnevno sobo s televizijo, če televizija v resnici njegov javni prostor in je v tem javnem prostoru tudi aktivno udeležen in tako naprej. Ali pa na primer preko nekih takih inštalacij, kjer so se tukaj študentke spraševale, kaj v resnici je še ostalo od te podobe, klasične podobe doma, kot jo poznamo. In seveda, skozi te raziskave, ki pravim, lahko trajajo tudi dlje časa, pridemo, vsaj po moji izkušnji, do veliko bolj kreativnih rešitev, kot bi prišli sicer. In tako so recimo vse te naloge, ki jih vidite zdaj na platno, so bile zasnovane v sklopu naloge z naslovom stanovanje na prepihu. In podobno smo pred dvemi leti obravnavali temo onkraj ustaljenih praks bivanja, kjer smo pa v resnici začeli še bolj abstraktno, še bolj široko, namreč študente smo na začetku seminarja vprašali, da pravzaprav naj stopijo korak nazaj in oddaleč pogledajo njihov ali pa način življenja ali pa način življenja njihovih bližnjih, analizirajo pravzaprav ta fizičen, socialni in če hočete tudi politični prostor, v katerem živijo in izluščijo neka področja, neke teme, ki jih na nek način iritirajo zaradi tega, takšnega ali drugačnega razloga, ki jih motijo in ki se jim zdi, da bi jih bilo možno izboljšati. In če tudi na prvi pogled to zgleda izjemno lahka naloga, si nisem predstavljal, da je mladim ljudem tako težko izluščiti, kaj jih v tem svetu, v katerem živijo, moti. Še huje, bil sem celo rahlo razočaran, ker sem ugotovil, da polovico pravzaprav ne moti nič. In so zelo zadovoljni s tem, kako živijo.
Pa vendar smo potem z nekimi delavnicami, okroglimi mizami in nenehnim spraševanjem iz njih izluščili, da so sami ugotovili, da v resnici svet ni tako lep, kot si bi ga na prvi, na prvi pogled, kot na prvi pogled izgleda. In tako smo pravzaprav potem prišli seveda tudi do nekih bolj praktičnih nalog in to je recimo ena taka naloga, kjer je nek študent ugotovil, da ta park and ride sistem, ki blazno, ki seveda razbremeni nek javni, mislim, osebni promet, motorni promet v mestih, pa v, v predmestih ustvarja neke nepregledne asfaltne površine, ki so polne avtomobilov čez dan, v dnevne času, medtem ko po noči in čez vikende so to, so to prazne površine, ki ne služijo nekomor in zato je, se je odločil, da, da te površine pozida z eno etažo in nad njimi zasnuje stanovanja, stanovanja, ki bodo ravno v času, ki so polna ravno v času, ko ljudje se iz tega park and ride odpeljajo in v resnici je izkoristil nek, nek prostor, ki ga je mesto že tako ali tako imelo, samo da ga do sedaj še ni opazilo. Ali pa ena druga naloga, zelo na hiter, kjer pravzaprav je drug študent skozi neko raziskavo tedne in tedne zasledoval, kje se, kje se giblje in ugotovil, da, je, da, se, da se čez dan pravzaprav giblje povsod drugod kot doma in, in tudi doma je bil zelo redko, tako da je zasnoval ene take sistem modularnih enot, ki jih je postavljati, začel postavljati na različnih delih mesta in razvil eno aplikacijo, ki jo vidite na platnu, kjer bi lahko en mlad človek preko neke spletne aplikacije izbiral kraj, kjer bi tisti trenutek živel, pomeni en del tedna blizu faksa, potem recimo ob četrtkih, petkih blizu nekih zabav in koncertov, čez vikend pa recimo nekje v naravi na robu mesta. In skratka v bistvu je sprojektiral ene take bivanske enote za sodobnega nomada, pa vendar, če tudi je zasnoval ene take prefabricirane, enake v resnici enote, je naloga od njega zahtevala, da, to, da te enote aplicira na zelo različne lokacije in se je mogel v bistvu zelo natančno ukvarjati s sistemom, kako bi lahko te enote prilagodil vsaki lokaciji posebej. V resnici pa je razvil neko uniformirano strukturo, ki je bila tako fleksibilna do te mere, da se lahko pravzaprav prilagodi različnim prostorskim kontekstom. In približno pred 10 leti sem ob izvolitvi v naziv docent pripravil predavanje z naslovom Stik s tlemi in v tem predavanju sem osvetlil neko tematiko, ki me v resnici okupira še danes. Jaz mislim, da ne samo mene, ampak je to tematika, ki bi mogla okupirati vsakega arhitekta in to je, katere so tiste lastnosti nekega arhitekturnega dela, ki imajo potencial, da, da, to, da neko arhitekturo trdno usidrajo v njeno lokacijo. Da jo pravzaprav tako usodno povežejo z lokacijo, da to delo z leti postane nek samoumevni del okolja, kjer stoji. Namreč iz zgodovine arhitekture poznamo strukture, ki so tako neločljivo vpete v lokacijo, da se enostavno ne sprašujemo več, kaj je naravno in kaj je umetno, kaj je ustvaril človek in kaj je ustvarila narava. Ne sprašujemo se več, kako in kdaj je neka arhitektura nastala, zakaj je takšna, kdo jo je naredil in, in, zakaj, in čemu je mogoče tudi v originalu služila. To je neko sožitje, kjer pravzaprav ne vemo več, kje se narava konča in arhitektura začne in seveda tudi obratno, kje se konča arhitektura in začne narava. Oboje skupaj deluje kot neka skladna celota, kjer so meje med umetnim in naravnim zabrisane in si tega kraja enostavno ne znamo več predstavljati brez te arhitekture. In ti primeri nam govorijo o enem dejstvu, da je pravzaprav arhitekturo nemogoče razumeti brez njenega prostorskega konteksta, brez prostora, v katerem se ta arhitektura nahaja. In zato študenti pri vsaki nalogi najprej in prvenstveno raziskujemo odnose, ki jih neka stavba ustvarja na lokaciji. Pomeni, kakšna so ta razmere med grajenim in naravnim, kako vzpostaviti stik z lokacijo, kateri so tisti elementi te lokacije, ki jih mora usrkati neka arhitektura,
da ima ta potencial, da nekoč postane to, kar smo prej rekli, samoumeven del okolja, kjer stoji. Pravzaprav z odnosom do lokacije se izkristalizira arhitekturni koncept. In tudi zato pri delu z študenti v seminarju marsikdaj izberemo zelo karakteristične lokacije, zelo ekstremne lokacije, lokacije, ki imajo izjemne robne pogoje in na te lastnosti morajo študenti odgovoriti s svojimi nalogami. To je na primer ena naloga, ki smo jo delali pred leti, to je nek termalni kompleks na Šancah, na Tolminu. In študenti so v resnici mogli raziskovati to zelo specifično topografijo terena, njegove sedimente, kako v naravo umestiti to strukturo tako, da stavba recimo pri tej nalogi poudari silhueto terena, ga ne preglasi ali prekrije, ampak definira, v resnici pokaže na to konturo terena in pravzaprav stavbo umesti v nek koordinatni sistem, na katerem je vsaka točka te topografije merljiva glede na zgrajeno arhitekturo. Študenti so na ta način iskali te odgovore, ki nas v okviru te teme zanimajo in to je, kje in kako iskati stik s tlemi. Tako, ali to naredimo tako, da imitiramo naravo ali da postavimo njeno nasprotje, da se zlijemo s topografijo ali namenoma jasno pokažemo, dokam sega narava in dokam arhitektura. Jaz mislim, da so to izjemno pomembna vprašanja, ki jih moramo postaviti študente ali drugače. To so pomembna vprašanja, s katerimi se mora študent soočiti pravzaprav v zelo zgodnih fazah svojega razvoja. Namreč zavedati se moramo, da se moramo tega dejstva, da so to ljudje, ki bodo že čez nekaj let dejansko posegali v prostor, v katerem živimo. In naša odgovornost je, da jih naučimo neke vrste mogoče pod narekovaji previdnosti ali pa vsaj spoštljivosti ali pa mogoče še bolje preudarnosti pri tem početju. In to je recimo en drug poskus, kjer so na podlagi nekih kamnitih balvanov, ki so značilni za to hribovit pašnik, za to pobočje zasnovali neke točkovne betonske volumne, ki so posejani na tem travniku in potem so delali en tak poskus z to obdelavo betona in probali zluščiti agregat, to je tisti agregat, ki so ga našli na lokaciji sami. In material namreč je mnogokrat tisti, ki ima pravzaprav en velik potencial pri vzpostavljanju tega, kar o čemer govorim, to je vzpostavljanje stika s tlemi. Torej, mnogokrat je ne samo pri študentih, ampak na žalost tudi pri arhitektih, konstrukcija v arhitekturi smatrana kot nekaj, kar pride na koncu. Nekaj, kar je nujno zlo, da stavba stoji ali drugače, da je to je itak nekaj, kar naredi nekdo drug, nekaj, kar tako ali tako ostane skrito in nevidno. Pa vendar, če pogledamo že primere iz naše arhitekturne zgodovine, lahko ugotovimo, da temu ni tako. Še zdaleč ne. Namreč konstrukcija je segment vsakega arhitekturnega dela, ki mora biti ozaveščen tekom snovanja osnovnega arhitekturnega koncepta. Je v resnici sestavni del te primarne ideje o stavbi. Konstrukcija je en element, ki vso ustvarja avtonomijo arhitekture. Ne nazadnje so začetki arhitekture vezani prav na konstrukcijo ali drugače na začetku je bila samo konstrukcija. In ne nazadnje, konstrukcija in material imata potencial, da stavbo upneta v nek prostorski kontekst. Ali drugače, kot sem rekel že prej, prav konstrukcija in material lahko stavbo prizemljita in vzpostavita stik s tlemi. In to, o čemer govorim, je tudi tema prve vaje ki pri predmetih arhitekturno oblikovanje 3 in konstrukcije 2. To sta predmeta, ki jih vodiva dekan Matej Blenkoš in jaz. Ta dva predmeta sva povezala že pred leti, pred mnogimi leti, skoraj da na začetku, ko sva prevzela ta dva predmeta, zato da prvenstveno zmanjšava obremenitev študentov, pa vendar ne samo to. To je bil samo nek praktičen razlog. Medtem, ko sva to naredila, predvsem zaradi tega, ker sva bila mnenja, da je znanje arhitekta izrazito sintezno. Da ne morejo in ne smejo razumeti, da tema enega predmeta ni povezana z temo drugega predmeta, ampak da začnejo te vsebine med sebojno povezovati in tako študij na fakulteti razumeti kot neko neločljivo povezano celoto.
In jaz mislim, da šola v tej smeri tudi nadaljuje svoj razvoj. Študenti so mogli pri tej nalogi namreč, kjer dobijo oceno tako za AO3 in K2, izbrati neko lokacijo na fakulteti za arhitekturo in s pomočjo nekega izbranega materiala, včasih je to nek odpadni material, drugič damo material, kar nek spisek materialov, zgraditi neko, nek konstrukt, enkrat je ta konstrukt zavetje za enega človeka, spet drugič gre za konstrukt, ki mora izžarevati neke lastnosti nekega materiala. Skratka, zgraditi morajo neko arhitekturno delo v merilu 1:1. Torej, gre za to, da morajo študenti izbrati in analizirati dejansko lokacijo na naši šoli in če tudi gre za to mikrolokacijo, za nek zelo majhen del te šole, morajo izvesti v resnici enak miselni proces, kot če bi šlo za neko realno parcelo, s katero bodo operirali čez nekaj let. Odgovoriti mora na to lokacijo z nekim jasno izoblikovanim konceptom in s pomočjo nekega izbranega materiala dejansko zgraditi, lastnoročno zgraditi prostor v merilu 1:1. To so neki poskusi z najlonkami, ki so obtežene s peskom, na principu neke protiuteži. To pa je nek prostor iz odpadnih pločevink, in ki sta ga izdelovala študenta, ki sta 3 tedne zbirala odpadne pločevinke po Ljubljani in potem, ker jima je zmanjkalo časa, ker so mogli čez 4 tedne ta konstrukt v resnici že pozidati, sta morala iti v trgovino in kupiti neko enormno količino pivo, ki ste ga verjetno tudi mogla popiti, ne? In od tod ta zlato-zelena krona na tem objektu, to so te pločevinke, ki ste jih kupila na koncu. Torej, v nadaljnjih 2 vajah morajo študenti te ugotovitve iz prve vaje, oziroma te neke koncepte prenesti na nek večji projekt, nek objekt na neki dani lokaciji in, to, in ta objekt postaviti v nek urban prostor. Gre mogoče za, pri drugi in tretji vaji gre mogoče za bolj klasičen pristop k vajami, kjer s pomočjo neke arhitekturne risbe in pa makete skušajo spoznati, da oblika ni apriorna, oblika ni nekaj, kar je vnaprej določeno in oblika je tista, ki se na nek način razvije skozi proces dela. Je posledica nekega odziva bodi si na lokacijo, na konstrukcijo, na nek material, mogoče na neko željeno prostorsko vzdušje in tako dalje. V resnici je oblika vedno posledica nekega koncepta, nekega projekta. Konstrukcija mnogokrat nastopa kot eden ključnih elementov, ki udejanja nek arhitekturni koncept. Še več, skozi konstrukcijo lahko arhitekt izraža svoj odnos do stroke in sveta, svoj osebni odnos do sveta, v katerem živi. In to tako lepo pokaže Sphere Fen na tem paviljonu v Benetkah, kjer se ta velika preklada, ki teče vzdolž celotnega objekta in drži to streho, ki omogoča to blazno lepo, difuzno, belo svetlobo, to skandinavsko skorajda svetlobo. Ko ta preklada trči v to drevo, se razpne in razpre in umakne temu drevesu. V resnici se umakne in pokloni naravi. To je tisti naravi, kjer se vse začne in kateri se vedno znova vračamo. Torej, ta odnos med konceptom, konstrukcijo in obliko smo z nekaj študenti raziskovali tudi na primeru tegale stola od Edvarda Ravnika, stola imenovanega Artikulum, kjer oblika dejansko je oblika tega stola izraža neposreden odsev konstrukcije. Namreč Ravnikar je na tem projektu v zelo malem merilu morda še bolj nazorno ali pa imel priložnost, da še bolj nazorno pokaže, kako je razumel ta dvogovor med konstrukcijo in obliko. Namreč v želji, da zmanjša težo
tega stola, je te prečke, lesene prečke zasnoval na način, da je v vsako prečko zvrtal po sredini luknjo in skozi njo napel eno jekleno šipko, oziroma to je šlo v praksi, je to šlo enostavno za špico od kolesa. In s tem, ko je to zategnil, je ta šipka prevzela večino nateznih napetosti in zaradi tega je lahko te prečke stanjšal, na sredini stanjšal pravzaprav na statični minimum. Gre za prečke, ki so široke samo centimeter, nekaj več kot centimeter, in te prečke je seveda obdebelil, pustil debeljene na stikih, namreč s tem je omogočil to naleganje prečk na vertikale. V bistvu zaradi zmanjšane teže seveda tudi navrtal naslonalo in izvedel še marsikatero drug detalj, naprimer to špičenje nog, kjer pravzaprav tam, kjer potrebujemo največ sile, je ta prečka debela in se potem proti tlom manjška. V resnici je oblika tega stola neposredna posledica neke želje po zmanjšanju teže stola oziroma tega predmeta in seveda po bolj enostavni uporabi, neki manjši porabi materiala, to, kar vse je v resnici neka vrednota oblikovanja stolov. In vse je bilo skupaj še sestavljivo in razstavljivo, gre za pravzaprav nekak princip Ikeje v 50-ih letih. Torej, gre za eno tako edinstveno zasnovo stola, ki pa žal ni našla poti v serijsko proizvodno in zato smo se, zato ga tudi kažem, smo se študenti odločili pred 2 leti, da naredimo nekaj replik. Naredili smo en tak natančen posnetek enega originalnega stola in skupaj z našim šolskim mizarjem, gospodom Jožefom, so študenti stol dejansko tudi sami izdelali in tako pravzaprav doprinesli k ohranjanju slovenske arhitekturne dediščine, kar se mi zdi, da je tudi ena pomembnih poslanstev naše šole, katere se mogoče malo premalo zavedamo. Tako imamo sedaj na šoli kar neki replik stola, na katerih se bodo lahko učile bodoče generacije, torej bodo lahko počele tisto, kar se na muzejskih primerih seveda ne sme početi. In tako kot pri vaji, ki sem vam jo kazal pri predmetih arhitekturno oblikovanje 3 in konstrukcije 2, kot tudi na primeru tega stola Artikulum, te delavnice stola Artikulum, študente namenoma večkrat izpostavimo fizični izdelavi arhitekture. Namreč ta izkušnja realnega procesa dela, neka soočenje z realnim materialom se mi zdi za proces učenja izjemno pomembna. Arhitekt namreč ni nekdo v beli hali z debelim svinčnikom, ki deli ukaze in je pravzaprav distanciran od predmeta svojega dela. Z delom na tej šoli želim študentom pokazati ravno obratno, namreč arhitekt, če hoče razumeti predmet svojega dela, si mora umazati roke, mora stopiti iz prestola in imeti lastno izkušnjo gradnje. Šele na ta način bo pravzaprav resnično razumel materijo svoje stroke. To na platno je ena publikacija, ena delavnica, ena izmed mnogih delavnic, ki se je odvijala na mostu na Soči pred 5 leti, kjer smo skupaj še z 2 pedagogoma iz Akademije za likovno umetnost in oblikovanje, Rokom Kuharjem in Boštjanom Botasom Kendo, šli na lokacijo v most na Soči, tam bivali, pomeni šlo je za eno tako klasično delavnico, ki jo tako zelo pogosto organiziramo na šoli in pravzaprav probavali reševati, oziroma smo skušali reševati neke dileme v prostoru, ki so jih videli dvaščani, pa vendar smo skozi to delavnico ugotovili, da je ta delavnica pravzaprav nima smisla, zaradi tega, ker se bistvo problema v mostu Soči skriva drugje. Namreč ugotovili smo, da ljudje enostavno ne znajo živeti z jezerom, ki se nahaja
ki se nahaja za njimi. In pravzaprav po vseh teh letih od izgradnje hidroelektrarne še vedno niso ozavestili, da je to nekaj, kar je njihovega in nekaj, kar je se potrebno naučiti živeti. In tako smo pravzaprav po končanju te delavnice predlagali, da se v Tolmin oziroma v Most na Soči ponovno vrnemo in zdelo se nam je, da moramo v prostoru odreagirati, moramo intervenirati in tako smo se odločili, da fizično posežemo prostor tako, da smo prvo leto zgradili tale objekt stojala za čovne. Čovne kot nek element, neko prevozno sredstvo na vodi, ki mogoče simbolno, pa tudi fizično dejansko ljudi potegne na vodo. In to stojalo smo naredili brez uporabe vijakov. Te lesne zveze smo oblikovali tako, da se fiksirajo izključno z dvemi zagozdami, kajlami, kako se to imenuje, in šele ko zabiješ te dve zagozdi, fiksiraš ta spoj in od tod tudi oblika te lesene strukture. Ta leseni spoj je neposredno odziv tega, kako je ta struktura narejena. Na podoben način smo naredili še nekaj drugih objektov to leto in naprimer neke opazovalnice za ptiče in tako naprej. Zdaj, ta način razmišljanja, da se les spaja brez uporabe vijakov ali nekega drugega materiala, ampak da les vežeš z lesom samim, je bil seveda razvit pod močnim vplivom ene ekskurzije, ene ambiciozne ekskurzije, ki smo jo naredili na Japonsko in smo jo organizirali v tisto študijskem letu in pa seveda kot posledica študija neke slovenske ljudske arhitekture. In tako smo se pravzaprav na ta most na Soči vračali še naslednja tri leta in vsako leto naredili nekaj teh objektov, od nekih klopi, skakalnic v vodo in tako naprej. In en izmed teh objektov je bil tudi paviljon za zaljubljence. Ponovno gre za idejo, kako konstrukcijo narediti brez uporabe vijakov. Tako so razvili sistem enih takih desk, ki imajo na obeh straneh utore in izlagaš eno na drugo in tako pravzaprav gradiš ta paviljon do vrha in edino, kar potrebuješ na vseh štirih straneh, potrebuješ eno kovinsko zatego, en velik vijak, ki stisne to konstrukcijo skupaj in konstrukcijo stabilizira. Prostor smo poimenovali paviljon za zaljubljence, ker lahko v njem sedijo dve osebe, ki jih nihče ne vidi iz hrbta, ta dva pa gledata jezero. In po nekaj mesecih, to je bilo tudi zadnji, oziroma predzadnji objekt, ko smo ga naredili na mostu, po nekaj mesecih mi je župan Tolmina poslal tole fotografijo po MMS-u in dopisal samo dve besede in to je napisal Tomaž Hvala. Namreč ljudje so se začeli dejansko zbirati ob tem paviljonu, po tukaj so si naredili plažo, zgradili so si kamin, so celo prosili za načrte enega izmed stojal za kanuje, ki so si ga potem sami sestavili ob tem paviljonu in dejansko so domačini začeli počasi gravitirati tudi proti vodi. In na tej delavnici se mi zdi, da so študenti dobili en najpomembnejših naukov, ali pa so ga sami doživeli na lastni koži, en najpomembnejših naukov za nekega študenta in to je, da delo arhitekta ni namenjeno samo sebi in predvsem ni za manj. Spoznali so, da arhitektovo delo dejansko ima potencial, da spreminja in urejuje odnose in razmerja v prostoru in počasi stvari spreminja na bolje. Seveda s svojim delom verjetno ne bodo spremenili sveta, pa vendar lahko njihovo delo predstavlja en droben kamenček v mozaiku boljše družbe oziroma boljšega sveta, v katerem živijo. Ne smem pozabiti povedati to, da je pri izgradnji paviljona ob jezeru Mosta na Soči smo uporabili les, ki je ostal po tem katastrofalnem žledomolomu, mislim, da je bil leta 15. In ves ta les smo uporabili, to je tist les, ki bi ga sicer uporabili za drva in bi ga skurili. Mi smo se odločili, da ta les bolj koristno uporabimo in celoten ves ta les, ki ste ga videli prej, je bil narejen iz podrtega drevja v žledolomu. S tem smo na nek način doprinesli nekaj na temo, kar mi govorimo o tem trajnostnega razvoja.
Torej, tako prihajamo na to temo, ki je danes skoraj, kateri se danes skoraj, da ne moremo več izogniti. Ampak dajmo se enkrat ponovno vprašati, kaj to je trajnostni razvoj, kaj to je trajnost je. Danes namreč že skoraj vsaka, se vsaka arhitektura sklicuje na, na trajnost, skoraj vsaka hiša je že nizkoenergetska, skoraj da nič energetska, plus energetska ali karkoli drugače to imenujemo. V resnici pa gre pri omenjenih karakterizacijah za neke komercialne zvijače, ki za nekim debelim ovojem toplotne izolacije nekih vrst, nekih tehnoloških naprav skrivajo v resnici odsotnost pravega koncepta, ki odgovarja trajnostno naravnani arhitekturi. Govorim o tem, da trajnost v arhitekturi ni vezana na količino ugrajene toplotne izolacije ali na vprašanje načina ugrevanja, hlajenja ali količine fotovoltaičnih panelov, ki so skriti na strehi. Ampak je vezana na eno najbolj enostavno, logično zasnovo stavbe, ki skuša to zmanjšanje porabe energije vključiti v svoj koncept in še bolj pomembno v neko svojo kompozicijsko zasnovo. In ko študentom razlagam o tej temi, jim govorim, naprimer, jim kažem naprimer ta primer arhitekture Arisa Konstantinidisa, poznate seveda grški arhitekt ki druge polovice 20. stoletja, ki je pravzaprav skozi študij grške ljudske arhitekture razvil en posebno organizacijo bivanskega tlorisa, stanovanskega tlorisa, razvil je eno tipologijo, ki omogoča, da hiša kljubuje ekstremnim podnebnim razmiram, ki vladajo v Grčiji. Torej, to jedro stavbe je obdal z enim dodatnim prostorom ob jedro, to je ta prostor tukaj, gre za neke vrste zunanjo dnevno sobo, ki neke vrste baldahin nad strešek, ki poleti senči zaprti del hiše, po zimi pa ga brani pred močnimi vetrovi. In kot sem rekel, je Konstantinidis do te zasnove prišel preko študija neke grške tradicionalne arhitekture, v katerem je seveda napisal več knjig in en najbolj očitnih elementov, ki ga on tule tudi skicira, te ljudske arhitekture je bila pergola, pravzaprav grški človek živi večino leta v zunanjem prostoru in si zgradi to pergolo zato, da se ščiti pred soncem in ta element pergole je Konstantinidis upeljal v svojo stavbno tipologijo. In še bolj značilen primer podobnega razmišljanja je primer šrilanškega arhitekta Jeffreya Bave. Vsak arhitekt ima ene heroje lastne. Ne? Jeffrey Bava je en takšnih v mojem primeru. To je človek, ki je bil zelo pozno šolan za arhitekta in se je šolo v Londonu na EA-ju in povrniti domov poln enih vzorov evropskega modernizma začel graditi stavbe, kot jo vidite na platnu, vendar kmalo ugotovil, da arhitektura, ki jo je prinesel sabo iz Evrope, iz zahodnega sveta enostavno ne more odgovarjati tamkajšnjem podnebju. In ta ravna streha enostavno ne more kljubovati izjemnim padavinam v času monsuna in notranji prostor za temi velikimi steklenimi površinami brez senčenja pravzaprav je nevzdržno vroč v času sušnega obdobja. In zato je podobno kot Konstantinidis, ko ta študij ljudske arhitekture razvil eno posebno izpeljanko modernizma, ki je prilagojena tankašnjim podnebnim razmiram in pa seveda tudi načinu življenja. Šrilanka, kot vete, leži v ekvatorialnem pasu, kjer imajo pol leta zelo velik dežja, drugo polovico pa zelo velik sonca, pomeni na eni strani monsun, na drugi strani sušno obdobje. In zato je tudi njihova tradicionalna arhitektura zasnovana oziroma organizirana okrog enega taga atrija. Atrija, ki ima okoli tega zunanjega prostora zasnovan en odprt hodnik, odprt in pa pokrit hodnik, ki omogoča, da tudi ob več tedenskih nalivih je ta hiša uporabna, jo lahko uporabljajo za normalno življenje, čeprav je ta notranji prostor poln vode. In zato je tudi hiša dvignjena od tal, zato da preprečuje nevarnost poplav in pa seveda vdora živali, ki so na Šrilanki seveda vse smrtno nevarne, pod narekovaji seveda.
Tako da, in seveda tudi dvokapna streha ima razlog, da omogoča neko odtekanje voda v tem več tedenskih deževnih. Notranjost hiše pa je vedno zasnovana tako, da imate v vseh sobah, ki so bivalne, vedno na obeh straneh okna, s tem pravzaprav nenehno omogoča navskrižno prezračevanje in s tem seveda hlajenje notranjosti. Torej, bavin modernizem po spoznanju ali pa po študiju teh elementov ljudske arhitekture, njihove ljudske arhitekture, je seveda poln nekih elementov te šrilanške tradicionalne arhitekture in če tudi obravnava mnogokrat neke teme, kot so modernizma, kot so na primer prosti tloris ali pa neke druge elemente internacionalne arhitekture, pa je seveda so vse ti elementi zelo jasno in eksaktno prilagojeni njihovim pomembnim razmeram. In bistvo tega, zakaj te predmire tako rad kažem študentom, je to, da vidijo, da pravzaprav je to arhitektura, ki funkcionira v nekih zelo ekstremnih podnebnih pogojih, ne da bi potrebovala vrsto nekih klimatskih naprav in pa posebnih izolacijskih plasti. Tukaj vidite pravzaprav to Le Corbusierjevo horizontalno okno in pa ta večni ideal modernizma povezovanja zunanjosti, neločljivega povezovanja notranjosti in zunanjosti, v tem primeru služi hlajenju notranjosti oziroma notranji prostor odpira v dva atrija, zato da lahko skozi ta notranji prostor kroži zrak in hladi notranjost. In to so, kot sem rekel, prostori, ki so bivalni, če tudi je zunaj nenehno več kot 30 stopinj Celzija. In seveda se vprašamo, ne, zelo enostavno je govoriti, če kažem ene take ekstremne pogoje, ki so vroči, pa vendar se vprašamo, ali imamo v Sloveniji en zgodovinski zgled, ki nam bi lahko kazal pot do trajnostnega odnosa do narave skozi arhitekturo. In če pogledamo samo eno tako najbolj običajno in nam vsem znano tradicionalno vrhlevno slovensko hišo, ki jo vsi poznamo, gre za stavbo, ki je v resnici zasnovana za območje, v katerem živimo. To je stavba, ki je že v svoji osnovi zgrajena za gričev nad teren. Teren pomeni topografijo, ki je značilna za Slovenijo, ne nazadnje je skoraj 80% Slovenije gričevnega in prva etaža je vedno zasnovana iz kamna, zato da v resnici se sooči z tem gričevnatim terenom in v to prvo etažo je praviloma postavljen hlev, kjer po zimi ta živina z svojo temperaturo greje bivalne prostore nad njimi. Gre pravzaprav za eno izjemno razmišljeno kompozicijo nekih materialov, kjer vidite, da je v prvi etaži so prostori, ki so vezani na vodo in ogen, vedno zgrajeni iz nekega trdnega materiala, pomeni kamna, medtem ko so prostori, v katerim so ljudje bivali, vedno zgrajeni iz lesa ali drugače in ta anonimen človek pred 100 leti je dobro vedel, boljše vedel kot mi, da je v lesu veliko boljše živeti ali pa veliko bolj prijetno živeti kot v kamnu. In tudi ta delitev, ne, govori o tem, kako hiša funkcionira, kjer so servisni deli in kjer so servisirani deli, pomeni, ne, ta hiša pomeni, v tem primeru je postavljena pravokotno na teren, spet druga izvedenka je postavljena vzporedno na teren, kjer je vhod vedno narejen na drugi strani, pomeni, če je tako teren, ne, je vhod vedno postavljen na kontrastrani, kot bi bilo logično. Zakaj? Zaradi tega, ker je tukaj možnost snega, možnost nekih drugih nevarnosti, medtem ko ta gang, ta stopnišče, ki ga vidite na platno, je v resnici vhod, ki je postavljen v resnici na najvišji strani in ta gang na nek način služi tudi senčenju notranjosti proti južni strani. Torej, podoba te hiše, te vrhlevne hiše, ni takšna zato, ker bi bila nekemu anonimnemu graditelju všeč,
ker si je vedno želel imeti tako oblikovano hišo, ampak zaradi tega, ker je ta hiša takšna najbolj logična, ker kot takšna tudi najboljše deluje in to brez debele plasti toplotne izolacije ali klimatskih naprav. In to bi moral biti po moje cilj trajnostno naravnane gradnje. Ne da pravzaprav z vsakim novim zakonom se večja količina vgrajene toplotne izolacije in večja količina vgrajene tehnologije. Ne nazadnje je treba to toplotno izolacijo tudi proizvesti, treba jo pripeljati na gradbišče, transport zahteva, nekaj obremenjuje okolje. Ne nazadnje te velike količine toplotne izolacije in druge tehnologije, ki jo vgrajuje, pomeni tudi ogromno gradbenih odpadkov, ki jih more narava razgraditi. In seveda, če je hiša še napačno zasnovana, je potrebno za zagotavljanje energetske vzdržnosti vgraditi še več toplotne izolacije in še več tehnoloških naprav. In zato je cilj trajnostnega razvoja, po mojem mnenju, in to, kar skušam naučiti študente, ni v večanju količine vgrajene tehnologije, ampak pravzaprav v pametni gradnji, ki bo z neko pametno, logično zasnovo kvečemu zmanjšala količino vgrajenih materialov in tehnologij in kljub temu ustrezala nekim sodobnim energetskim standardom. In ko sem prej kazal vrh levno slovensko hišo, je tole še ena bolj sofisticirana izvedenka, to je, ki se nahaja, ki smo jo našli v bližini Celja, to je ena, kjer je pravzaprav to notranjo jedro, kjer ljudje živijo, je iz vseh strani obdano za tem latnikom, na katerem so včasih sušili koruzo. V resnici je ta latnik služil v poletnih mesecih kot neke vrste brisolej, ki je poleti senčil notranjo, zmanjšal temperaturo, poleti pa ta ujet zrak v tem mestnem prostoru, po zimi pa ta ujet zrak doprinesel k ogrevanju notranjosti. In to je tudi princip, ki je botroval na stanku fasade Celjske koče, ki smo jo zasnovali med leti 5, mislim, da in 8, to so že daljna leta. In to je ta enostaven princip, ki smo ga spoznali na poti na lokacijo ob tele hiši in je pravzaprav zmanjšal potrebo po toplotni izolaciji za 10% in hkrati zagotovil skladno z vsemi energetskimi standardi in zakonodajo. Torej, gre pravzaprav en tak prvi korak v smeri trajnostne arhitekture, katere posledice pa seveda je oblika te stavbe. Oblika te stavbe, ta fasada ni takšna, ker nam je bila taka blazno všeč, ampak zaradi tega, ker smo hoteli v resnici narediti en poskus v smeri trajnostne gradnje in po gradnji smo jo dejansko izmerili, da je ta zrak, ki je ujet med obe dve fasade po leti vedno malce hladnejši, po zimi pa vedno malce za približno 5 stopinj toplejši kot pa zrak v atmosferi. In ko govorimo o trajnostni gradnji, ne govorimo samo o ogrevanju in hlajenju, ampak govorimo tudi o materialu, iz katerega je neka stavba zgrajena. In zanima nas seveda, odkot ta material pride, koliko emisij povzroči transport in koliko odpadkov recimo povzroči en izkop. Zato smo pri tej hiši na Golem hišo izdelali iz materiala, ki smo ga našli oziroma izkopali z gradbeno jamo in smo ga našli v resnici na parceli. Torej ta fasada, ta barva, ta rdečka storjava barva fasade ni takšna zaradi tega, ker bi si mi želeli rdečo hišo zgraditi, ampak zaradi tega, ker je takšne barve material, ki smo ga izkopali na lokaciji. In s tem smo v resnici naredili to, da smo tej naravi, v katero smo posegli, vrnili tisto, kar je gradnja na tem mestu oduzela. In v to seveda tudi ta podoba hiše, nič drugega ni kot to. Ali pa ta hiša v Mengšu, kjer smo želeli doprinesti k zmanjšanju gradbenih odpadkov, pomeni ta material, ta les, v katerega smo vlivali nosilno konstrukcijo, namreč ta hiša je sestavljena tako, da je fasadni plašč edina nosilna konstrukcija te stavbe,
medtem ko je notranjost popolnosti lesena in visi na tem obodu iz armiranega betona. Torej, ta plašč, v katerega, ki smo ga ulivali v nek lesen opaž, in ko smo ta opaž odstranili, smo ta opaž uporabili za to, da smo z njega naredili večino fasade in tudi nekaj notranjega lesenega jedra. Na ta način smo zmanjšali gradbene odpadke in seveda porabo materijala za gradnjo. To je zdaj ta struktura, ki jo na betonu pušča sledi lesene strukture in pa potem ta isti les, ki se je tukaj vtisnil, dejansko fizično porabljen za to, da smo z njega razgradili notranjost. Torej, če sem malo prej kazal še primere modernizma v Grčiji na Šrilanki, se mi je zdel nujno za zaključek tega poglavja pokazati en primer v Sloveniji, namreč par tednov nazaj sem kolesaril po Vipavski dolini in ponovno obiskal tele vrstne hiše Svetozarja, ki žaja v Vipavi. Gre za eno izjemno strukturo, namreč vrstnih hiš, ki so postavljene tako, da se umikajo, da so obrnjene proč od nanosa, v resnici z tem hrbtnim delom branijo to strukturo, notranjost pred burjo, ki piha iz nanosa, s to ekstremno močno burjo in tudi vhodi niso zasnovani na severni strani zaradi možnosti prepiha, ko se odprejo vrata, ampak so vhodi zasnovani iz južne strani, hkrati te balkoni osenčijo notranjost hiše in obračajo življenje celotne soseske proti tem atriju in pravzaprav ta ukrivljenost, ki po eni strani brani, to, še bolj brani to sosesko ali pa teh vrstnih hiš pred burjo, ustvarja en drug učinek in to je tega medsebojnega ali pa te vizualne izpostavljenosti ene hiše proti drugi in tako pravzaprav stanovalci vidijo en stanovanec vidi drugega in pravzaprav na ta način arhitekt spodbuja neko interakcijo med stanovalci, ustvarja v resnici neke vrste skupnost stanovalcev. In spoznanje, da lahko arhitekt skozi intervencije v prostoru vpliva na družbene razmerja, se mi zdi ključno za razumevanje dejstva, da je arhitektura predvsem ali tudi socialna disciplina. In ko govorimo o tej temi na predavanjih, večkrat pokažem tole sliko, gre za fotografijo, ki je posnel Herman Kaufman in verjetno vsi poznate in kaže, kako ljudje sedijo na bazah teh Berninjevih stebrov na trgu Svetega Petra in pomembnost te arhitekture, Berninjeve arhitekture, Herzberger ne razume samo skozi veličino Berninjeve urbane kompozicije, ampak skozi prizmo nekega anonimnega uporabnika tega prostora, ki ta prostor vsakodnevno uporablja. Zanima ga, kako ljudje prostor uporabljajo v svojem vsakodnevnem življenju in na kak način se pravzaprav na te velike arhitekturne elemente odzivajo. In tako je tudi bilo pri projektu Tržnice na Ptuju, je pravzaprav ta projekt nastal skozi nenehno sklicevanje na uporabnika. Vse oblike, če hočete, so takšne tudi zaradi tega, ker je bila edina želja je temu trgu zagotoviti neko življenje. In od tod tudi zasnova tega velikega, širokega amfiteatralnega stopnišča, te razgledne ploščadi nad objektom Tržnice in pa velikega osrednjega prostora. Zato vsi ti elementi so narejeni zato, da omogočajo življenje na trgu. Namreč arhitektura ni namenjena za to, da jo gledamo golo, da jo gledamo prazno, kot jo ponovadi slikajo oči arhitekturnega fotografa, ampak je vedno polna ljudi in zelenjave v tem primeru na platnu. Skratka, resnična vrednost arhitekture se skriva v tem, da omogoča, da se v njenem okvirju dogajajo zgodbe. Zgodbe ljudi, ki jih ne poznamo, pa vendar so te zgodbe in ti ljudje resnični namen našega dela. In tudi zato smo se pri tem projektu zelo natančno ukvarjali, kam postaviti določene elemente trga,
kjer bodo pod krošnjami dreves, ki bo pod krošnjami dreves možno posedanje meščanov. In ni nam šlo toliko za dekoriranje trga z izbranim tlakom. Ni nas zanimala ta kompozicija tlaka, sama po sebi, kot je mnogokrat tema pri podobnih ureditvah pri nas ali pa v tujini. V bistvu nas je zanimale so nas karakteristike in vzdušja prostora, ki ga bomo s tlatkovanjem in drugimi arhitekturnimi elementi dosegli. In to tudi ta element, ki je mene osebno, zato ga tudi kažem, najbolj zanimal in je bil prvič oblikovan prav za Ptujsko tržnico, namreč zato, da lahko prostor postane ljudje, da ga res povsebijo, ni pomembna ta dinamična izkušnja prostora, kjer ljudje ta prostor uporabljajo v vsakodnevnem življenju, preko njega prehajajo, kupujejo, zelenjajo in tako naprej, ampak pravzaprav v takem trgu, kot je ta Ptujski trg ob tržnici, pravzaprav gre za izrazit trg, kjer ljudje želijo se ustaviti in usediti. In zato smo razvili ta stol, ta urbani stol na Ptujski tržnici, namreč v nasprotju s klopjo ima, ta klop ima vedno težavo, da če na njem sedi samo ena oseba, ti ne boš nikoli presedel, če tudi je še 4/5 klopi vedno prazne, se na njo ponavadi ne usede nihče več. Medtem ko ta urbani stol je individualizirano sedalo, pripada samo tebi, samo tistemu enemu, na kateremu sedi, razen enih par je namenjeno zaljubljencem in parom, zato sta vmes ni prečke. In na teh stoljih pravzaprav lahko sedi ljudje eden ob drugemu, ne? Ne tako, kot pomeni eden v drugemu in te ljudje ni nujno, da se poznajo, pa kljub temu se bodo na ta stol usedli. In te stole smo potem praviloma postavili okoli celotnega trga, pa ne samo po njegovih robovih, ampak tudi sredi trga v enem takem manjšem zgostitvi nekih dreves, kjer smo ustvarili neke kompozicije teh sedal, enkrat okrogle, enkrat linearne, enkrat gručaste, ki pravzaprav uspodbujajo interakcijo med ljudmi, uspodbujajo, da se bodo na tem mestu nekoč zgodile neke zgodbe. Na podlagi tega urbanga stola je bil potem zasnovan premični stol, ki je sedaj ga izdeluje podjetje Rex, in v tej želji, da bi bil ta stol čim lažji, da ima najmanjšo porabo materiala glede na njegove statične zahteve, smo tudi uporabili to mrežo, to je najbolj enostavna mreža, ki jo uporabljamo za košare v trgovinah ali pa za te vozičke v trgovinah za kupovanje in ta zasnova pravzaprav omogoča, da je to, kar je tudi bistvo tega stola in to je, da je popolnoma ali pa da je v največji možni meri transparenten ali skoraj da neviden. In na Ptuju je bila to izjemna in izjemno zaželena lastnost, saj je ta stol bil postavljen neposredno pred kulturne spomenike in stol ni želel konkurirati ali prednjačiti pred pogledom na to kulturno dediščino in zato je bila želja, da je ta stol čim bolj neviden, čim bolj transparenten. In tako zdaj vidite ta stol v naravnem zelenju, gre pravzaprav za okolje, za katerega je bil ta stol narejen, gre pravzaprav za stol za teraso in v tem okolju stol dejansko izgine, postane skoraj da neviden. In tako tudi pri tej zasnovi objektov manjšega merila skušam slediti prepričanju, da me v resnici kot arhitekta oblika v arhitekturi sama po sebi ne zanima oziroma ne verjamem v dominacijo arhitekturne forme. Podoba je po mojem prepričanju vedno sledi neki vsebini in oblika, ki ni utemeljena skozi niz nekih drugih vrednot, v resnici ni smiselna. In študenti marsikdaj pridejo do situacije, ko morajo na koncu naloge, oziroma ko na koncu naloge ne znajo za oblikovati fasado. In jaz mislim, da je to izjemno nevarna situacija. Če imajo zasnovane že vse tlorise, vse prereze, konstrukcijo, vedelo celo iz česa je hiša zgrajena, pa vendar ne vedo nič v fasadi. Če mene kdo vpraša, je s tem projektom nekaj zelo hudo narobe, saj fasada ni vprašanje, ki je ločeno od ostalih lastnosti neke stavbe. Fasada je v resnici logična posledica vsega prej naštetega
in se bi morala enostavno oblikovati sama po sebi, seveda z enim rahlim zadržkom pri tej trditvi. In to govorim v smislu prepričanja, v katerem, ki je neka tema tega predavanja, in to je, da oblika v arhitekturi nikoli ni sama sebi v namen, vedno je posledica nekih drugih vrednot projekta. In tako počasi sklepam to predavanje, na katerem se na nek zelo hiter in poenostavljen način skuša strniti neke teme, ki me zanimajo kot arhitekta in ki jih predavam na šoli kot pedagog. In med predavanjem sem se večkrat, če ste opazili, ali pa sem skušal omeniti, kakšna se mi zdi, da bi morala biti edukacija arhitektov, kaj bi mogli biti vrline nekega arhitekturnega študenta. In zato se mi zdi smiselno, da na zaključku ponovno vrnem na temo, s katero sem začel to predavanje, in to je, kakšno šolo si želimo. Namreč živimo v času, ki je na nek način prelomen na večjih nivojih, prelomen je tako na političnem, družbenem, ekonomskem, kot tudi, ali pa mogoče celo predvsem na okoljskem nivoju. Mogoče lahko ima prav slednje, pomeni ta prelomnost na okoljskem nivoju, ali pa ta preobrazba družbe, ki ji ali pa ki ji bo botroval spremenjen odnos do okolja, še najbolj danosežne posledice tudi v politiki in ekonomiji. Torej, družba v naši bližnji prihodnosti, mislim, da enostavno ne bo več takšna, kot je bila še pred nekaj leti. In naša stroka enostavno ne mora biti imuna na to in enostavno ne mora biti izključena iz tega procesa. Torej, kaj nam na primer koristi, če naučimo, kako študenti projektirati galerije, koncertne dvorane ali neke druge ekskluzivne stavbe, če večina Slovencev živi v neprimernih stanovanjih, ki so napačno zasnovana in še večini mladih pravzaprav nedostopna. Ali če malo karikiram, kaj s tem mislim, ali pa zelo karikiram, kaj jim koristi najbolj banalno dejstvo, da odkar pomnim dnevne prostore orientiramo proti jugozahodu, če ta smer neba iz leta v leto postaja bolj nevzdržna iz vidika prevelikega osončenja. In zato, kot sem rekel na uvodu, želimo študente vzgajati v intelektualce, ljudi, ki bodo znali prepoznati probleme sedanjosti in znali razmišljati za prihodnost. Študent mora biti raziskovalec, študent mora biti vizionar in iskalec novih poti. Da pa to lahko postane, vse to mora biti ali pa mora razumeti svet, v katerem živi in okolje, ki ga okroža. Torej, šola bi morala biti nek odprt poligon za eksperimente pravzaprav na vseh nivojih, in temu bi mogel biti tudi prilagojen predmetnik in njihov kurikulum. Torej, ko pomislim na neko idealno delovno okolje naše fakultete, vedno pomislim na tale projekt nove šole na eni izmed fakultet v Orhusu, to je šola za arhitekturo. Tam bodo dejansko gradili novo šolo, če tudi se že stara nahaja v nekih krasnih, čudovitih, prostarih hišah v čistem središču mesta. To bo šola, ki bo zasnovana kot delavnica, kot nek odprt prostor, kjer se bo vedno nekaj dogajalo. To je šola, ki je nenehna galerija, galerija nekega študentskega dela v procesu, in ta proces je odprt navzven v zunanje okolje, v svet izven fakultete. In v resnici bi fakulteta za svojimi pedagogi in študenti vedno morala imeti ta aktiven kontakt z zunanjim svetom. Mora bila biti udeležena v nekih aktualnih strokovnih debatah, vedno bi se mogla, ali pa pogosto bi se morala kritično odzivati na vsako dnevno dogajanje. In ne nazadnje je takšna tudi bila skozi večino svoje zgodovine. Če sam pogledamo zbirko člankov Edvarda Ravnikarja, lahko ugotovimo, da je redno objavljala komentarje na aktualne dogodke v stroki. In ne samo Ravnikar.
ampak celotna zgodovina naše fakultete je bila vedno polna arhitektov, ustvarjalcev, ki so s svojim delom imeli velik vpliv na dejanski fizični in družbeni prostor Slovenije. Torej, tudi če kdo namerno to ignorira, je težko zanikati dejstvo, da ima naša šola dolgo in le redko kdaj prekinjeno zgodovino in tradicijo. Ta kontinuiteta je jasno začrtana in berljiva, ter, kar se mi zdi še toliko bolj pomembno, ta kontinuiteta je imela vse skozi izjemen vpliv na dejansko arhitekturno produkcijo v tem geografskem prostoru. Zakaj omenjam geografski prostor? Zaradi tega, ker marsikdaj berem, da geografske meje v arhitekturi niso pomembne, arhitekti, ne, še posebej tisti iz malih držav, kot je Slovenija, ki se nam vedno zdi, da je čez mejo vse boljše, se tako radi pohvalimo, ne, da naša arhitektura presega nacionalne okvirje in da smo mednarodni. Ja, in deloma je to res, zelo posplošeno ali celo površno je, da določeno arhitekturo določeno arhitekturo karakteriziramo kot slovensko. Kaj pravzaprav sploh pomeni slovenska arhitektura, oziroma če ta termin sploh obstaja? Še posebej je nevarno, če ta termin razumemo kot neko oblikovno ali drugače formalno okarakterizacijo. Pa vendar, šola s tako jasno tradicijo in kontinuiteto kot naša, ki jo lahko beremo v dejanskem prostoru skozi zgodovino, kjer diplomanti te šole delujejo v nekem prostoru skozi desetletja, mogoče ne more ustvariti pod narekovajem slovenske arhitekture, ampak lahko pa ustvari neko jasno, in jo je ustvarjala neko jasno kontinuiteto arhitekturne misli, neko kontinuiteto specifičnega razmišljanja v stroki, nekega odnosa do stroke. In ta je berljiv v fizičnem prostoru. In tako lahko skozi takšno kontinuiteto arhitekturne misli neka šola dejansko uokviri arhitekturo tudi znotraj nekega geografskega prostora. In to je nekaj, na kar bi morala biti ta fakulteta še posebej ponosna in bi morala na tem graditi tudi našo prihodnost. Hvala lepa. Dekan mi je obljubil vprašanje. Lahko. Se zdaj si jo bom dal pa jaz gor. Hvala lepa, Tomaš, za tvoje čudovito predavanje in seveda z lahkim srcem in mirno vestjo, ki bo fakulteta tudi odobrila tvoje redno profesuro. Bi te pa vprašal eno malo bolj provokativno vprašanje, namreč ves čas se sprašuješ, oziroma nam skušaš tudi povedati, kaj bi morali študente učiti. Jaz te bi poprašal, koliko imaš 20 let izkušen, pa še več, ti na študenti, česa jih ne smijo učiti. Ja, vsega tega, kar nisi na predavanju povedal. Ne, jaz mislim, da mogoče izgleda tako zelo idealno to, kar sem govoril, namreč, če sem zelo iskren, ko se vozim po Sloveniji, ne, sem v bistvu presenečen v obratni smeri, ne, to, da ima ta šola tako dolgo tradicijo neke vzgoje arhitektov, ampak v resnici je ta prostor naš tako devastiran, ne, da očitno mnogo študentov ne uspemo naučiti tisto, kar se nam zdi, da bi jih mogli. Tako da meni se zdi, da je v resnici ta razkorak med tem, kar jih mi učimo in med tem, kar mnogi potem enostavno delajo v praksi, tako velik, da je v resnici zaskrbljujoč. Tako da, kar bi mogoče ta šola mogla, ali pa se trudi, jaz upam, da, je pravzaprav mogoče tudi dvignati ta povprečen nivo
študenta. Ne samo učiti te najbolj blesteče posameznike, ki se potem pokažejo v praksi kot, ali pa vzdržujejo to kontinuiteto, v kateri govorim, namreč te posameznike enostavno ne morejo in ne bodo nikoli mogli pravzaprav narediti toliko, da bi spremenili pa vitalno posegli v slovenski prostor. Še vedno je tista množica arhitekture tista, ki pravzaprav ustvarja to devastacijsko podobo slovenske krajine. In ena izmed stvari, ki bi jih mogla šola pravzaprav razmisliti, je kako, in to vse jaz mislim, da to počnemo ali pa da to skušamo narediti, je dvigniti splošen nivo izobrazbe na takšen, da do te devastacije ne bo prihajal. Nisem ti čist direktno odgovoril. A ne, jaz pa mislim, da je samozavest izjemno pomembna za vsakega študenta. Torej, mi jih moramo naučiti samozavesti, absolutno morajo biti samozavestni, pogumni in prodorni. Ne. Je pa res, da morajo to lastnost uporabljati v dobrobit našemu okolju in ne obratno. Ne. Jaz mislim, da je problem naše stroke tudi to, da je, kot večkrat beremo ali pa večkrat vidimo, je to najbolj, kako se rečemo, politična med vsemi umetnostnimi zvrstmi. Ne? In ne samo, da je politična, ampak je tudi najbolj v bistvu ne predana, ali pa, ampak odvisna od kapitala, od denarja in je mogoče to eden izmed razlogov, zakaj lahko tudi zelo dobri študenti, potem ko pridejo iz šole, pravzaprav te kvalitete ne nadaljujejo. Ne? Medtem ko umetnost, ena klasična umetnost, ne, je manj odvisna od kapitala, kot pa arhitektura, ki je izrazito podvržena temu, ne? Uporabnosti in kapitalo, ne? Politiki, če hočemo. Jaz mislim, da je sklicevanje na uporabnika ena najpomembnejših vrednot, ki jih mora spoštovati vsak arhitekt. Pravzaprav arhitektura je vedno namenjena, nikoli ne, v nasprotju z nekim umetniškim delom, ki je lahko samo sebi v namen, arhitektura nikoli ne more biti sama v sebi v namen in je vedno pravzaprav posvečena nekomu, ki bo to arhitekturo uporabljal. Uporabnik je tisto, okoli katerega se v resnici zelo veliko vrti pri snovanju neke arhitekture. Zdaj, jaz mislim, da je to determiniranje uporabnosti lahko tudi zelo nevarno. Jaz nisem eni teh arhitektov, ki postavim pohištvo v neki hiši in potem zahtevam, da mora to pohištvo ostati takšno, kot je. Jaz mislim, da je naloga arhitekta je, da postavi neke vrste okvir, in potem je njegova naloga, da se umakne in da pravzaprav prostor zaživi sam zase. Jaz mislim, da je pravo bistvo arhitekture se zgodi šele takrat, ko se ta karizma, ta osebnost arhitekta stopi v ozadje, lahko celo izbriše ali izgine. Ne nazadnje bo izginilo, ker večina arhitekture nas bo preživela in bo ta prisotnost avtorja tudi fizično izginila. In šele takrat pravzaprav arhitektura lahko uspešno zaživi svoje lastno življenje.
mogoče, če bolj banaliziram to, kar hočem povedati, bom povedal na primeru teh stolov, ki sem jih pokazal na Ptuju. Namreč te stoli so danes pritrjeni v tla in to samo zaradi tega, ker smo Slovenci. In ker če jih ne bi prišraufali, bi verjetno v naslednjih 3 dneh izginali in jih ne bi bilo več. Osnovni namen teh stolov je bil ta, da jih pripeljemo na trg in da si jih ljudje sami postavljajo glede na njihovo trenutno aktivnost, da pravzaprav sami ustvarjajo vedno nove kompozicije, vedno nove neke zgodbe, vedno nove neke oblike, ki bojo ustrezale njihovem trenutni aktivnosti in ne da determiniramo, kako morajo oni zdaj vse večne čase sedeti. Žal, seveda, to nismo mogli speljati ravno zaradi tega dejstva, da če bi bili verjetno v Švici, bi se to dalo narediti, medtem ko v Sloveniji bi te stali izginali čez 3 dni. Ali pa ne bi, mogoče niso tako dobri. Ne? Bi jih nazaj prinesli. Hvala lepa, pa vljudno vabljeni.